še boljše in ustrajali na tej poti. Ponosen sem na to, da včasih prehitevamo čas. Letos smo bili v slovenskih medijih večkrat bombardirani in seznanjeni z lažnimi informacijami, škodljivostjo teh informacij, poplavo teh informacij. Zanimivo je to, da preden so te stvari intenzivno sploh prišle v medije, smo mi bili priča izvajanju enega revolucionarnih projektov povezovanja in sodelovanja učiteljev na naši šoli, ki je trajal tudi par mesecev, kar ni tipično. Jaz sem pripričan, da ta zgled bo šel še v slovenski prostor, na Zavod za šolstvo in drugim praksam učiteljev v slovenskem prostoru. Dve učiteljici, med kateri je bila tudi Melita in Sonja Marušic, sta dva meseca sodelovali na strokovnih področjih in usporedno trenirali kritično presojo. Dejansko točno tematiko, kateri je bilo celo leto 17. posvečeno. Prehitevamo. Zdaj, v naslednjem šolskem letu bo začelo veljati 8 novih pravilnikov v srednjem šolstvu. Eden od njih je pravilnik o šolskem redu in ena od novosti je vzgojni načrt, ki se ga vnaša v srednješolski prostor. Osnovni šolski prostor je ta stvari že imel in je bilo to samoumevno. V srednješolskem prostoru pa zdaj slišim celo pomisleke nekaterih ravnateljev, učiteljev iz drugih šol, ali je srednja šola res poklicana k temu in ali je prav to, da je po nekih kanalih vzgojni načrt prišel v pravilnik. Po drugi strani pa sem prepričan, da naša šola v slovenski prostor prav dobro prakso točno na tem področju vnaša. Letos so nas mediji okupirali s prakso sprejemanjem prvošolcev, ker so zvedli, na kakšen način to počnemo pri nas v primerjavi z drugimi šolami po Sloveniji. Številne srednje šole, tudi mi, smo se soočili s kajenjem na šolskih prostorih, pa čeprav te stvari niso dovoljene. Srednje šole tega ne morajo ustaviti. Mi smo se zadali načrt in te stvari ustavili. Se pravi, smo prvič pri zastavljanju ciljev učinkoviti, pri tem vzgojnem načrtu, pa kar sem omenil prej, pri stvarih, ki šele prihajajo v šolski prostor. In mogoče sem tudi ponosen ali pa vesel, da je v prostoru šole zavladala kar dobra praksa izmenjave dobrih praks. In še več, ta izmenjava dobrih praks se širi še dlje iz našega šolskega prostora, ampak želijo nekateri, ker so nas prepoznali zaradi vključenosti v slovenski prostor, spoznali neke posebnosti, da jih predstavimo tudi na kakšnih konferencah. Mogoče je bila šibka točka predvsem gimnazijski program, program predšolska vzgoja. Moram reči, da je svetla točka že več let, sodelovanje učiteljev in izmenjava izkušenj poteka neverjetno in fenomenalno dobro in smo zgled v slovenskem prostoru gotovo. Na programu gimnazija je bilo tega sodelovanja v preteklosti mogoče malo, mislim, v primerjavi s predšolsko vzgojo manj. In sem vesel, da se je tudi ta želja po tem, da bi drug drugega kaj naučili, pa tudi ta sprejetost, če sem prej omenil neke zadržanosti do projektov, vključili smo v 4 pomembnejše razvojne projekte v Sloveniji in mislim, da ne poznam šole, ki bi bila kakovost vzgoje in izobraževanju. Matematična, bralna pismenost, ki sta bile detektirani za šibko točko v celotnem slovenskem prostoru. In čisto na novo razvoj podjetnosti, ki je tudi ne direktno v tem kontekstu, ko sta zdaj dijaka predstavlja, ampak ta stvar bo šla sistematično v šolski proces in mi bomo v naslednjih 5 letih tudi del šol, ki bojo dobro prakso razvijali. In opažam, da celoten
kolektiv prepoznava tiste stvari, ki so pozitivne v teh projektih in jih bo tudi kot take razvijal naprej. Ne? In mogoče stvari, ki niso še dovolj dodelane ali pa ki so pod vprašanjem ali pa ki nam jih zunani predavatelji ne znajo te pravi luči še predstaviti ali pa mogoče mi nismo še dovolj pripravljeni na to, pač tiste stvari znamo pustiti pri strani in sprejemamo stvari, v katerih znamo narediti vidne premike. In zato sem vesel. Hvala. Glede na slišano, v tem večeru si upam trditi, da je Srednja šola Venohilovna Ajdovščina v zadnjih letih več kot uspešno izkoristila številne priložnosti, ki jih omogoča sofinanciranje iz evropskih virov. Od številnih zornih kotov, z katerih lahko po samem projektu pogledamo, pa je zagotovo najpomembnejša pedagoška vrednost, s katero so ti projekti obogatili naše dijake. Podobno zaključuje tudi ekipa sodelavcev sektorja za razvoj kadrov v šolstvu. Takole pravijo. Dovolite nam, gospod ravnatelj, da vam, vašim zaposlenim in vašim dijakom zaželimo uspešno delo pri inovativnih, odprtih, novih projektih še naprej. Želimo vam debelo kožo pri izpolnjevanju administrativnih obveznosti, predvsem pa veliko užitkov in veselja pri delu z mladimi. In hvala vam, da jih učite kukati, gledati in skakati čez ograjo, da jih učite radovednosti in jim polagate na pot odprtost, medkulturnost, družbeno participacijo, večjezičnost, strpnost in solidarnost. Naj zaključimo željo, da projekti Evropske unije, pa naj bodo to projekti programa Erasmus Plus ali drugih virov Evropske unije, tudi v prihodnje ostanejo to, za kar so bili namenjeni od svojih začetkov pred tolikimi leti. In sicer, da ostanejo projekti, ki so neposredno namenjeni državljanom Evropske unije, pa če tudi se dotaknejo treh dijakov in enega učitelja. Tudi to je prispevek k našemu skupnemu bivanju in naši svetli prihodnosti. Hvala za vaše delo in veliko energije tudi v prihodnje, zaključujejo. Današnji večer smo pripeljali do konca. Hvala vsem sodelujočim. Hvala Lauričevi knjižnici, da nas je tako gostoljubno sprejela, pomagala pri organizaciji in promoviranju projekta. Lepo povabljeni, da si ogledate tudi fotografsko razstavo naših dijakov, ki je nastala pod mentorstvom profesoric Urške Kompara in Beti Bratina in je razstavljena tukaj, ko greste, med knjige. Tako in še. In od zadej. In pa hvala vam za posluh in željo po širjenju znanja. Obenem pa toplo povabljeni, da se zadržimo ter poklepetamo v predvirju knjižnice, kjer boste lahko našli še kakšen odgovor, če boste naše deležnice kaj poprašali. Tako, najlepša hvala. Bomo popeljo po razstavi. Fotografije, ki so nastale ob različnih priložnostih.